Coisa boa. Uou! Errou. Achei que deu manca. É. Dane, gospodje, reči zdrav. Kje pa so dane? To so tri zaresove ministrice, ki vam moja danes nekaj pomembnega se sporočiti. Kot prva bo začela Dara Radić, ki je poleg tega, da je ministrica še kot predsednica stranke. Darja, predlagam, da tako je potrebno nekaj pokloca, da počne. Drži, ja. Zdaj, da me bomo slišali. Ja. Jaz bi bil poskusil prišel na okno zapreti, če vam ja. Če vam te vlajšo. Ali pa če sami. A, a si mora? Klima je. Klima je. Ja. Smo vsi? Ja. Ok, neč. Dobar dan. Lepo pozdravljeni na današnji tiskovni konferenci vseh treh ministric Zaresa. Seveda naše osnovno sporočilo danes je, da smo, tako kot smo napovedali, danes vse tri ministrice stranke Zares podale predsedniku vlade odstopno izjavo. Predsednik stranke Zares Gregor Golobič pa je seveda pisal pismo koalicijskim partnerjem, predsedniku vlade, s katerim obvešča, da za stranka Zares izstopa iz koalicije. S tem pravzaprav uresničujemo sklep sveta stranke Zares izpred 14 dni, kjer smo se odločili, da v primeru, da ne pride do rekonstrukcije, da odstopamo, da izstopamo iz te vlade in iz te koalicije, s tem, da smo pač zapustili možnost, da v primeru rekonstrukcije vlade vseeno ustrajamo. Vendar, kot veste, predsednik vlade tega predloga stranke Zares ni sprejel in zaradi tega danes so odločitve takšne, kot smo jih sprejeli. Pri tem seveda želim še enkrat pojasniti glavne razloge, zakaj pravzaprav smo se odločili za ta korak. Kot veste, mislim, da ne bom nič novega povedala, ta vlada že nekaj časa ne uživa zaupanja in je neoperativna pri svojem delu. To seveda pomeni, da ne sprejema tistih odločitev, ki bi jih, glede na razmere, kakršne imamo v Sloveniji, morala. Tiste odločitve, ki jih pa sprejema, pa potem ne more izvesti. To nam zdaj kaže cela vrsta neuspelih referendumov. Ob tako nizki podpori in nezaupanju vlade je seveda potrebno nekaj narediti. No in stranki Zares smo kot eno možnost, da se razmere v državi umirijo, da se politična situacija umiri, da se država stabilizira in s tem omogoči normalno izvrševanje nalog in aktivnosti, ki so še kako pomembne za Slovenijo in njen razvoj. Torej, mi smo predlagali, da se ta vlada rekonstruira. Naš predsednik je že v aprila predlagal, da se iz vlade umaknejo vsi predsedniki koalicijskih strank in se s tem je želel, da se tej vladi da možnost, da v novi zasedbi, v rekonstruirani vladi naprej izvaja naloge, ki jih ima ta država. Seveda ob predpostavki, da bi ta vlada jim uživala večje zaupanje. Vendar naš predlog, kot veste, ni bil sprejet. Dejstvo pa je, da ta vlada, da ta država zagotovo v tem trenutku potrebuje vlado, ki bo operativna. Ne moremo več imeti vlade, ki potrebuje 2 leti, da se odloča o tem, kaj storiti s patrijami. Ne moremo imeti vlade, ki se ne zna odločiti in ki ne zna presekati nestrokovnost Agencije za upravljanje kapitalskih naložb, čeprav vemo vsi, tudi vi, mediji, ste večkrat povzeli in strokovna javnost, da to, kar počne Agencija za upravljanje kapitalskih naložb, še zdaleč ni to, kar si vsi skupaj želimo. Ta vlada, seveda, ta država potrebuje vlado, ki bo sposobna sprejemati zakone, kot je recimo zakon o volitvah, ne,
tudi vidite, da niti koalicija v parlamentu ni sposobna sprejeti tako pomembnega zakona. Ta vlada, skratka, ta država potrebuje vlado, ki bo sposobna sprejemati tudi odločitve, ki bodo pomembno prispevali k razvoju te naše države. In dejstvo je, da v tem trenutku to ni mogoče. Vse razvojne rešitve, ki smo jih predlagali tudi sama kot ministrica za gospodarstvo, so bolj ali manj naletele na gluha ušesa, na blokade, ki jih tudi z našim odstopom pravzaprav želimo preseči in prispevati k temu, da če že ne z nami, pa vseeno dopustimo tej vladi in tem dvem koalicijskim partnerjem, ki sta še ostala, da vseeno rekonstruira vlado, kajti v našem interesu zagotovo je, da vlada še naprej, ne vem kako ne se pravzaprav izrazim pravilno, da ne bo kdo užaljen, pa recimo temu levo-liberalna opcija. Nikakor namreč ne želimo, da prevzame vodenje te države desna tranzicija. Ampak prav to nezaupanje, ki ga uživa vlada v tem trenutku, odpira vrata tej tranzicijski desnici, ki v zadnjem času s svojimi izjavami, svojimi komentarji, z rušenjem inštitucij države, tudi predsednika države, ne skuša vplivati na državljane in seveda ustvarjati vtis, da so oni tisti edini rešitelji te države. Med drugim celo predlagajo nezmanjševanje davkov v času krize, ki vemo vsi zelo dobro, da v primeru, če zopet pridejo na oblast, bojo našli milijon razlogov za to, da zakaj ta ukrep ni dober. Torej, še enkrat naj povem, mnogo je še zapovedati, verjetno tudi še v samih iz potem vprašanjih, ki bojo sledile. Dejstvo je, da se v tej vladi ne da več uresničevati pomembnih nalog. Vse tri bomo lahko povedali tudi sama. V tem času smo doživeli kar nekaj blokad na področji, ki jih same pokrivamo in v takih pogojih seveda ni smiselno ustrajati. In dejansko z našim odhodom in izstopom želimo in dajemo še eno priložnost tej opciji, da se le strezni in da v bistvu predlaga tako rekonstrukcijo vlade, ki bo sposobna speljati ta mandat do konca. Še nekaj od blokad, ne bom ponavljala, TEŠ 6, potrebovali smo precej časa, pa še kar nismo prišli do zaključka. Ne bom omenjala mojega predloga, da je potrebno razrešiti upravo Agencijo za upravljanje kapitalskih naložb, ker gre za očitne kršitve zakonov, za nestrokovno upravljanje dela, pa naši predlogi naletijo na gluha ušesa. In ključno, kar se meni zdi nesprejemljiva blokada vse leto, odkar sem ministrica, je ta, da praktično v enem letu razen tistih stvari, ki so bile neposredno v pristojnosti ministrstva za gospodarstvo, nismo naredili nič za konkurenčnost gospodarstva, nismo naredili nič za odpiranje novih delovnih mest. To pa so ti sicer zdaj predsednik vlade zanče na tiskovni konferenci rekel, da zdaj pa bo prva prioriteta konkurenčnost gospodarstva, da zdaj se da to zagotovo bo tudi rebalans v tej smeri pripravljen. Jaz bom rekla, samo bomo videli, ali se bojo njegove besede vse res uresničile. Jaz sem glede tega skeptična, seveda si pa želim, pa če je naš odstop zdaj prispeval k tej streznitvi, želim si seveda, da bi ta vlada ali katerakoli druga končno razumela, da je konkurenčno gospodarstvo in vlaganje v nova delovna mesta tista pot, ki je ta prava za nas. Toliko v uvodu. Seveda zdaj smo na razpolago za vprašanja, če želite ministrice še kakšno dopolnitev podati. Ne? Potem pa prosim za vprašanje. Kaj pa boste zdaj vse tri počeli, ko se zaključi vaša vladna karijera?
Ja, poti naše bojo verjetno zelo različne. Gospa ministrice same povedali, gospa Majda Širca gre v parlament, medve z Irmo ne bova v parlamentu, ampak se bova pač posvetile drugim izzivom in priložnosti zagotovo, pa saj, kar se mene tiče, zagotovo ostajam v politiki, ne v vladi, ampak še zmeraj nameravam biti politično aktivna. Kar se tiče mene, jaz ostajam zavezana kulturi. V bistvu se znotraj te zaveze ničesar ne spremeni. Delala bom v državnem zboru v prid kulturi, kot sem nekoč, kot sem danes in kot bom jutri. Je pa res, da puščam to kulturo v stabilnih pozicijah, pripeljali smo jo v dobro kondicijo, razen do zadnjega, razen do takrat, ko ni ta rebalans in ta predlog, ki je na nek način ubil kulturo, zabičal, da je treba kulturi vzeti 38 milijonov. Pod tem pogojem seveda pa težko rečem, da jo puščam v dobri kondiciji, zato se bom, zato še kako borila. In da še posebej zaradi tega, ker se je ta res v kulturo zgodil, in to je res drastičen, štirikrat bolj hud kot drugje, se je zgodil na dan, ko smo pravzaprav v Zaresu naznanili izstop iz koalicije. V tem smislu moramo tudi dati, moram dati odgovora vsem kulturnikom, ki se bodo v bodoče in še danes se sprašujejo, glede na odziv in na prvo veliko poenotenje kulturnikov in ustvarjalcev, ki sega v veliko, ogromno, gromozansko število podpor znotraj peticij in različnih drugih protestov zaradi tega drastičnega posega v kulturo, seveda sprašujejo se, zakaj na področju kulture, ne samo v javnem sektorju, ampak tudi drugje, so bistveno bolj prizadeti kot njihovi kolegi, bodi si znotraj vojaških, policijskih in drugih vrst, in so na nepravičen način, lahko rečem celo kaznovani, s tem, ko se jim ob tem prerezu in obrezu dejansko jemljajo krila. Kultura je polje vrednot, kultura je polje dialoga in kultura je bila v našem mandatu tudi polje samo omejevanja. In omejevali smo se, vsaj politiki, na ta način, da nismo s političnimi odločitvami segali v živo maso in jedro in samo ustvarjalno moč kulture. Zato jo tudi v tem smislu puščamo v dobri kondiciji. Hvala lepa. Lep pozdrav vsem tudi v mojem imenu. Na vaše vprašanje odgovarjam, da sem ob prevzemu funkcije na povabilo in v skladu s programom stranke Zares in povabilom premijeja gospoda Pahorja v skladu z zakonom o nezdružljivosti funkcij odvetniško pisarno morala dati v mirovanje, poiskati prevzemnika za stranke, ki sem jih seveda zastopala, in zato se bom, tako kot določa zakon, v roku 3 mesecev, ko bom opravila vse formalnosti, pričela s delom v odvetniški pisarni. Zdi se mi izjemno pomembno, da z tega mesta zaradi pomembnega nezaupanja do stranke Zares, Nova politika, ki je ob nastopu mandata v pričakovanju razmislekov ljudi obetala, da bo ravnanje njenih visokih predstavnikov Nova politika, da sem v slabih 3 letih, kolikor sem ministrica bila zavezana programu te stranke, ki je bil sestavni del koalicijske pogodbe, zavezana delu občemu interesu, zavezana ne kadrovanju na političen način, ampak po strokovnih kompetencah,
Torej, v teh treh letih nikoli od te stranke, njenega vrha, njene politike, nisem dobila nikakršnega navodila, nikakršne zahteve, ki bi me onemogočala, da po pravilih igre poštenega, odkritega, odločnega in doslednega izvrševanja pogodbe in dokumentov vlade odstopim. Jaz sem torej lahko v teh treh letih živela novo politiko, s svojim obnašanjem, načinom dela sem jo skušala pokazati. Moje pomembna vera gre sledeči trditvi. Ni mogoče pričakovati od naših državljanov, da bodo pripravljeni na spremembe, na varčevanje, na odpovedovanje, če prvi med njimi, torej politiki na najvišjih funkcijah, svojim vzorom, svojim doslednim svojim doslednim izvrševanjem občega interesa in ne seveda služenja kapitalskim interesom, služenja mogoče interesom političnih strank, delamo s tem svojim vzorom tako, da je zaupanje ljudi lahko permanentno. Torej, do 11. julija, ko računamo, da se bo parlament, ko bo redno zasedanje državnega zbora, seznanil z našim odstopom, vas vse skupaj prijazno vabim na naše ministrstvo, kjer bom pač predstavila način in realizirane ukrepe našega ministrstva od leta 2008 do leta 2011 in skratka s tem želim pokazati, da politična stranka, politične stranke, ki danes so izjemno, bi lahko rekla, strani ljudi spoznane kot polje, v katerega ne velja vstopati in v okviru katerega ni mogoče zagotavljati občega in zagovarjati občega interesa. In tudi, če je hudo, pravzaprav, da stranka zahteva, da ne počne stvari, ki so za ljudi neprijetne. Za mene je bila politična stranka, stranka Zares nova politika, okolje, ki me pri teh prizadevanjih v ničemer ni omejevalo. Da po novembru 2011 ne bom politično aktivna, je to dejstvo mojega načina življenja. Tisto delo, ki ga opravljam predano z vsem svojim vedanjem in najboljšim znanjem, zato za moje udejstvovanje v politiki seveda ne bo več prostora. Hvala lepa. Vprašanje za katero koli od vas, ki bi želela, gospa Radičeva, prej ste rekli, da pravzaprav nekako še enkrat dajete možnost vladi, naj zdaj v tej obstoječi zasedbi skuša eno bolj temeljito rekonstrukcijo speljati in naj konča mandat, ampak me zanima vaša ocena, glede na izkušnjo, ki jo imate sami s pozivom k rekonstrukciji, se vam zdi, da gre še lahko v dejansko neko korenito rekonstrukcijo ali gre samo za to, da se dejansko za 3 ali za 6 mesecev zapolnijo prazni resori in se gre potem, kot se naviguje spomladi na volitve? Ne? No, to seveda je vprašanje na mestu, ne glede na to, da zdaj naš predlog ni bil sprejet, verjetno bo treba več napora, ne, tudi vložiti v to, da se naredi rekonstrukcija vlade. Vendar jaz še zmeraj pravim in mi še zmeraj stojimo na tem stališču, da še vedno je boljša rekonstrukcija vlade, če ne pa predčasne volitve, kot pa ustrajanje pri tem stanju. Ne. Če je naš odhod pomagal s tem, da bodo ta dve koalicijski stranki naredile ne, to rekonstrukcijo brez nas, potem smo zagotovo tudi mi prispevali k deblokadi te države, te politike. Altman, ki je posnel film Tri ženske,
bi dejal, da so bogali porušeni in da smo tri bogale močno držale v rokah in tudi delale, ne samo kot pridne mravljice, ampak dejansko kot ministrice, ki smo se izjemno identificirale s svojim delom. Tudi zaradi tega odločitev ni lahka, ampak to ni odločitev, vsaj pri meni, kultura ali zares. To je odločitev, da v tej vladi ni mogoče delati. In brez treh žensk, Altmanovih ali pa slovenskih in zaresovih, je težje. Mogoče dodam temu samo še moje osebno mnenje, ki sem ga ves čas izražala. Ta država, tej državi je odgovoren političen razred, ne interesom svojih političnih strank. In ta država rabi ukrepanje. Ta država ni išla še iz krize tako, kot bi lahko. In blokada v procesu odločanja v parlamentu zaradi manjšinske vlade, zaradi ukvarjanja seveda s prevzemanjem resorov in tako naprej, se mi zdi bistveno slabša kot poenotenje političnega razreda, da vsak svojim resnim programom in socialna demokracija, levo sredinske stranke, imamo dober program, tudi dober varčevalni program, če hočete, ki ni poseg v menjavo sistemov na tako krut način, da se naši ljudje nikakor ne bodo mogli identificirati z njim, ker ti solidarnost je globoko v koreninah naše družbe. Zdaj, v dveh letih ga pravzaprav, čeprav je marsikje napisan v dokumentih, nismo znali skomunicirati z našimi ljudmi. Priložnost je, da to te stranke naredimo zdaj in se zavežemo jasno k uresničevanju tudi programov, ki ne bodo pomenili samo razdeljevanje družbenih dobrin, ampak tudi varčevanje. Vendarle povedati, kje in na kak način, da bodo ljudje natančno pričakovali, ko bodo volili, kdo bo to naredil in potem bo dan tudi mandat, da to lahko narediš. Noben referendum takega ukrepa ne bo mogel preprečiti. Kajti ljudje bodo z njim definirali, kako politiko pričakujejo. Zato so dobro te države. Politični razred, ki zdaj kalkulira na eni in drugi strani, razen naše politične stranke, bi po moji oceni moral v jeseni to državo pripeljati v stanje, da v mesecu novembru začne polno delati nova vlada z mandatom. To je po moji oceni za to državo nujno stanje mrtvega teka do pomladi, do jeseni drugega leta je za to državo škodljivo. Zatorej tu politični razred ne dela v skladu s svojimi deklaracijami, da jim gre za dobro te države. To ravnanje je daleč od tega. Mogoče vas prosim za še en komentar. Vaša stranka, tudi predsednik Volobič, je že pred časom v bistvu premijeju kot prvemu obrazu te vlade očital, da premalo pravzaprav ne sprejemanje odločitev, ne vladanje, ne zmožnost vladanja. Kako komentirate to preobrazbo? Zdaj, ko je odšel zares, ko je odšel že prej Desus, pa premijer govori o sebi prvič kot o nekem kapetanu. Spremenil je retoriko. To lahko mogoče, kar jaz uvodoma. Ni res, jaz trdim. Mi smo v letu 2009 skrbnim delom v krizni skupini definirali evropsko primerljive ukrepe za varčevanje v javnem sektorju. Če so se uslužbenci na podlagi usklajevanj z tremi dogovori, kot boste jasno videli v poročilu, odpovedali prihodkom v višini skoraj milijarde evrov, glede na tri dogovore z učinki od leta 2009 do 2012, potem je bila naloga seveda resornih ministrstv, da v celoti realizirajo tudi druge ukrepe za racionalizacijo dela v javnem sektorju. To je vlada odločila, zapisala v dokumente, v programe od izhodne strategije 2010-2013.
kjer je jasno povedala, ne bomo poviševali davkov, varčevali bomo in usmerjali sredstva za podporo gospodarstva za ustvarjanje novih delovnih mest. To so prave stvari. Vendarle, odločili smo, pravi čas odločili, vendarle v pomembnem delu tega ne realizirali, ker je to pač težko. In zato je problem, ko voza, ki ga seveda moraš speljati na hrib, vsi intenzivno, z isto zagretostjo, ne peljemo v isto smer in se vleče torej vsak sebi in zelo redki proti hribu navzgor je potem dejansko pasivno stanje tisto, ki tej državi seveda ne odgovarja in drži to, kar reče gospod Janša. Vsak trenutek v nadaljevanju bi pomenil pravzaprav radikalne ukrepe, ampak znamo še z mehkejšimi, če pravi čas dobimo pravzaprav mandat za realizacijo teh ukrepov. No, jaz mislim, da je vprašanje sicer postavljeno za zdajšnje, ne, to napoved, da bo povečal konkurenčnost, da zdaj pa res cilj konkurenčnost. Še enkrat ponavljam, bomo videli, kaj od tega bo res. To, da je so samo besede, ne, da zdaj se pa bo odločil, še ne pomeni, da bo tudi uresničeno. Še kakšno vprašanje, zelo vroče klele. Preko ste govorili o nezaupanju ljudi v vlado. Kolikšen delež odgovornosti pa nosi vaša stranka za to in za neučinkovitost vlade in vaš predsednik? Pa še za gospoda Irmo Pavlinič, ker nismo slišali preko ste govorili novembra vlada. Kaj ste to mislili? Zdaj novembra ali naslednje leto? Ja. Novembra leta smo zdaj. Bi morali novo vlado bi učin prečasno. Ja, ja. Sem govorila, ja. Odgovornost, ne, koliko odgovornost za nezaupanje naša stranka ne prevzema, ne, to lahko odgovorim, da prevzemamo odgovornost za tiste resorje, ki smo jih vodili, ne. In vemo, kje se je ustvarilo nezaupanje vladi. Ne. Mislim, da to nezaupanje apsolutno ni zraslo na resorjih, ki so jih vodili ministri stranke Zares. Kajti seveda prevzemamo tudi del odgovornosti, smo bili del te vlade, ne, ampak kot sem že povedala, ne, smo bili, vsak more za svoje odločitve sprejemati odgovornost, seveda je pa na vrhu tista ključna točka, ki nosi odgovornost za to, da vlada iznotraj posamezni ministri lahko učinkovito delujejo. Kar se tiče našega predsednika Gregorja Golobiča in nezaupanje v vlado zaradi njega, ne, jaz mislim, da to vprašanje je sicer legitimno, vendar vemo, da je, zakaj je Gregor Golobič doživel take napade, kot jih je doživel. Vemo tudi, da vse tisto, kar mu je bilo očitano, je bilo preko raznih nadzornih komisij in organov zavrnjeno. Ne. Tako da absolutno se ne morem strinjati s tem, da bi bil Gregor Golobič ali kakorkoli stranka Zares odgovorna tudi za to politično krizo. Pa če ne verjamete, dajte pogledati še enkrat vse te izide, ne, komisij, ne, ki bojo povedali, koliko je krivda in upam, da bo končno že slovenski javnosti jasno, zakaj ultra in zakaj oranžni cunami. Saj vemo, da so se te stvari pojavile v trenutku, ko pravzaprav je stranka Zares z svojimi ministri začela boj proti tajkunom, boj proti lobijem v energetiki, tudi na drugih področjih. In cena, ne, ki smo jo plačali za ta boj, je pač to, kar se dogaja z predsednikom stranke Gregorjem Golobičem. Poleg tega pa bi rada še to dodala. Ne. Moram reči, da ne bom govorila o sebi, ampak delo mojih kolegov, kolegic Irme, Majde in Gregorja zelo cenam. Ne. In po mojem mnenju so dali v teh treh letih, jaz sem vseeno, ne, šele eno leto na mestu ministrice, prej sem bila državna sekretarka, vendar...
so vsi na svojih področjih zagotovo dosegli najpomembnejše cilje, tako na področju visokega šolstva, znanosti, tehnologije, kot na področju javne uprave, kot na področju kulture. Ministrica Krepsova ni imela referenduma, ko se je bilo treba pogajati in izpogajati zelo težko. Težko delo je imela, ko se je bilo potrebno spogajati in zavrniti Virantov plačni sistem. Vendar se to pravzaprav ni nikjer kaj posebej izpostavljajo. Se pravi, je bila sposobna socialnega dialoga, je bila sposobna narediti ta prehod tak, da je bil sprejemljiv tako za sindikate v javnem sektorju, kot za vse ostale. Ne. Toliko o odgovornosti za resa. Mogoče samo en stavek glede odgovornosti. Vsak minister je odgovoren za svoje delo, jaz v celoti za svoje delo sprejemam odgovornost. Smo pa odgovorni za delo vlade kot celote. To je pač definicija zakona. Kaj lahko narediš, ko si član vlade in pravzaprav točno veš, da prevzemaš odgovornost za delo vlade kot celote? Da tam, kjer imaš probleme, da veš, da bo vlada manj učinkovita in tako naprej, opozarjaš. Ni pa mogoče obežati objektivni odgovornosti, ki jo jaz v celoti sprejemam, za delo te vlade, katere del si človek pravzaprav bil in zaradi tega se bi mi zdelo tudi nekorektno, da presojam delo ostalih, vse kar ti na koncu ostane je, da sam prevzemaš pač del svoje odgovornosti in če ne moreš več prevzemati odgovornosti za stanje v državi, tudi odstopiš. Torej, mi nismo odstopili zato, ker bi si ne želeli, da se interventni zakon na področju plač v javnem sektorju sprejme, da bi pridobili politično popularnost. Zato, ker ta država z manj operativno vlado, kot jo potrebuje ta trenutek, ne more dobro delati. Tudi meni se zdi pomembno, pri dodatu oziroma podpiram razmišljanje o odgovornosti oziroma dejstvo odgovornosti, ki je pa potrebno razumeti nekoliko širše in vi, analitiki, komentatorji oziroma naši spremljevalci, kritični in pronicljivi, boste imeli ogromno možnosti še in časa, da bi mogoče simptom tega, te oranžne barve, ki tako vleče nase krivdo, priročno, tako ali drugače, ko je od prvega dne, zakaj neki vendarle imela v zraku že naprej zaznamovan no, neko vrsto obsodbe. To mislim, da bo prišel še čas, kajti simptom ima vedno svoj vzrok. Velja pa razumeti tudi odgovornost v širšem smislu in jaz sama ne mislite, da se s tem ne ukvarjam dan in noč, vendarle lahko pridodam nekaj refleksij ob mojih primerih, ob recimo izgubljenem zakonu, referendumu zakonu o arhivih, ki je padel v naše naročje, bom rekla, iz neba ali iz drugega sveta, da ne rečem direktno iz sveta, ki ne domuje na Maestrovi 10, se pravi, ne na Ministrstvo za kulturo, ampak vendarle, prevzeli smo to nase, vodili, ker je dejansko in še bi vodili in še mislimo, da je potrebno te stvari urediti, z vednostjo, da je potrebno ščititi dobro ljudi. Človeka, ne volivca, ampak človeka, ki je nekoč za to nekaj naredil. In ne na ta račun nekaj leporečiti ali pa celo usklikati, da kdor je proti vladi naj ne podpre te novele. In še kar nekaj tovrstnih blokad, ki mogoče v soodgovornosti ali pa v direktne odgovornosti niso bile narejene takrat, ko bi jih bilo potrebno poimenovati s pravo besedo. Bodi si je šlo to za medijske stvari, ki so se pometle pod preprogo v primeru reka, soglašanja z nekimi dejanji prejšnjih vlad tudi na medijskem polju javnih
servisov, bodi si, da gre še za razmislek za vseh tiste blokade, ki bi se zgodile v takih soodgovornostih v prihodnosti. In vem, da so lahko na mizi, če govorimo o zakonih o medijih, ki je zdaj v procesiranju ali v reformi javnega sektorja na področju kulture, ki bo zelo jasno in resno in tudi glasno zarezal v posodabljanje kulturne dejavnosti. Gospa Radič, ali je obstaja možnost, da podprete rebalans proračuna, če bo vezan na zaupnico? To je seveda odvisno od tega, kakšen bo predlog rebalansa. Tak, kot je pripravljen sedaj, zagotovo ne uživa podpore. Dejstvo namreč je, da v tem rebalansu, ker se mogoče čuti tudi malo že naša najava odhoda iz vlade, se namreč kaže, da recimo področje podjetništva in konkurenčnosti, prva politika po programskem proračunu, prva po prioriteti tej politiki se jemlje 40% sredstva. To pomeni, da praktično ni več sredstev za razvojne spodbude, ni sredstev za pomoč podjetjem v težavah, ni sredstev za tuje neposredne investicije, skratka blokada. Na področju energetike, učinkovita raba energije, investicije v učinkovito rabo energije se zmanjšuje proračun za 60% ne, od obstoječega. Pomeni, ni investicij v obnovo stavb, kot smo najavljali, kar bi nam še kako prav prišlo pri oživljanju gradbeništva ali sanaciji gradbeništva. Skratka, en kup zadev v tem rebalansu je takih, da ne govorimo o kulturi ne, in sploh proračunu, ki naj bi zagotavljal sredstva za investicije. Skratka, ta rebalans, ta predlog, kot je zdaj pripravljen, zagotovo ne bi dobil podpore. Seveda pa dopuščamo možnost, da bo vlada v tem času, ker usklajevanja vseeno še potekajo, vseeno našla en boljši in vsekakor sprejemljiv predlog tudi za nas. Če prav povezamo za upnico, boste podprli, torej, če bo ta predlog v redu? Če bo predlog v redu, zaupnica seveda gre zraven, če jo bo sploh vezal, lejte, to so zdaj vprašanja, ki so precej hipotetična, ker še niti ne vemo, ali bo predsednik vlade vezal zaupnico na rebalans, ne vemo, kakšen bo rebalans. O tem ravno kar govorimo, o tem primeru sprašujem, kako boste ravnali. Namreč gospod Jurij je že povedal, da tudi v tem, da če bo vezana na zaupnica na rebalans, da poslanci tega ne bodo podprli. Vi zdaj pravite drugače, da obstaja možnost, da vseeno podprete. Odvisno od rebalansa. Okay. Še eno vprašanje imam. Lahko mogoče jaz samo z vprašanjem in verjetno tudi lažje odločitvijo poslancev in poslank stranke Zares postavim, pa si potem sami odgovorite. Ali je prav, da se ob rebalansu, ob nesporni zavezi vlade kot kolektivnega organa, ob izpogajani zamrznitvi plač, ob sprejemu proračuna, kjer pač proračunski uporabniki imajo na postavkah še dodatne 3% znižane sredstva za plače, da se pomemben del sredstev tega rebalansa prenaša na proračunsko postavko plače, kajti ministri skupaj s svojimi javnimi osebami javnega prava, javnimi zavodi, za katere so odgovorni, niso realizirali teh ukrepov. Nekateri pa ja. Še nekaj me zanima, gospa Radič, ali drži informacija, da na četrtkovi seji vlade niste razpravljali o slovenskem umiku iz Afganistana, ampak ste se seznanili le za informacijo o tem, kakšne so tam razmere in o tem, da Obama namerava pomakniti svoje sile. Pri tej točki moram reči, da nisem bila, ne vem, ste bile vedve, ste bile prisotne na tej točki. Žal nisem bila prisotna, tako da ne morem dati komentarja, ker nisem bila tisti čas. Razprava, mislim, da je potekala med ministrico in predsednikom vlade. Stališče stranke Zares glede umika iz Afganistana je pa pravzaprav več kot 2 leti jasno in zagotovo vse, ki si prizadevajo
za varnost naših ljudi. Veseli, da je to vrsten razmislek seveda bil izmenjen tudi med pristojno ministrico in predsednikom vlade. Ne, ne sprašujem zato, ker je stvar zdaj zelo nejasna. Ne? Gospa Jemljiče pravi, da o tem sploh ni bilo razprave. Medtem, ko gospod Pahor pravi, da je sprejeta odločitev, ki bo šla takoj naprej v državni zbor. Ali ste torej vi o tem glasovali? Na vladi ne glasujemo in niti ne sklepamo. Kadar gre za sporne točke, predsednik vlade vedno pravzaprav želi, da se ministri uskladimo. Redko se na tej vladi glasuje. Da je pogovor med predsednikom vlade in ministrico Jelušičevo bil, lahko potrdim. Da se osebno strinjam z razmislekom predsednika vlade in ki sledi razmislekom stranke za res in pozivom za umik naših vojakov iz Afganistana, lahko seveda to potrdim. Torej, če bi o tem odločali, je vprašanje, ni vprašanje, kako bi ministri takrat še v vladi, seveda. Tako da, to dajte predsednika vlade in gospod Jelušičev, ki se večkrat ne razumeta glede vprašanj, tudi glede Patrije, ne. Aleksander Prednik, prvnica. Mene kljub vsemu zanima, kako lahko trdite, da minister Golobič, oziroma se reče na dani, ni odgovoren za nezaupanje v to vlado, ko pa je kljub vsemu šel za eno veliko lažjo v ta mandat, ki pa je vseeno spustila zagotovo nek vpliv na volivce in državljane? No, mogoče vpliv na volivce in državljane, ne. Mislim, da je tudi prvi, ki se je za to upravičil, ne. Ampak to, da bi s tem povzročil nezaupanje ne, v to vlado, mislim, da je to absolutno pretirana ocena. Ne. Dejstvo pa je, da se je on upravičil in s tem, da je zamolčal 10-procentni delež v podjetju, ni naredil prav nobene škode, ne tej državi, ne te volilcem, ne, ali državljanom Republike Slovenije. Ne. Zanimivo je, ne, da recimo na zaupanje te vlade, mislim, da bi bolj moralo vplivati pa dejstvo, ne, da pa nič, ali pa zelo malo, ali pa sigurno manj od pričakovanega nismo naredili, ali pa niso pristojni, naredili pri preganjanju tistih, ne, tajkunov in tisti, ki pa so oškodovali to državo za več 10 milijonov evrov. In to je po mojem tudi tisto, kar vpliva na nezaupanje te vlade. Nepripravljenost ali pa nesposobnost odločanja, sprejemanja odločitev in ukrepov tudi proti tovrstnim dejanjem v tej državi. Time out. Dost. Hvala lepa. Tako smo še to, ali bodo odstopili tudi direktori direktoratov na vaših ministrstvih, kaj so odzgovili s kabinetnimi zaposlitvami, pa še mogoče kratek komentar na povedane prevzeme vaših ministrstv, se pravi, imajo pod MNZ, da bi gospodarsko ministrstvo prevzelo, ne vem, da bi ga novo sebe z LDS in tako naprej. Prvo gospod Pelko. Lejte, kar se tiče direktorjev, direktoratov, vsi direktori direktoratov so izbrani na podlagi javnih natečajev in imajo svoje mandate, 5 let, ki jih bojo seveda oddelali, če bojo ministri novi, ki bojo prišli na te položaje, zadovoljni z njihovim delom. Eno leto imajo ministri čas, da se odločajo tudi o direktorjih. Kar se tiče ljudi, ki jih imamo, ki so bili v kabinetu zaposleni in so bili vezani na naš mandat, jaz lahko rečem, da na mojem ministrstvu je to samo šef kabineta in bivša šefica kabineta, ki pa je na porodniškem dopustu. Za te ljudi je jasno, da jim z dnem, ko smo razrešene kot ministrice, tudi njim preneha mandat in seveda delovno razmerje na saj, kar se mene tiče ministrstvu za gospodarstvo. Kar se pa tiče drugega vprašanja, ne, kdo bo namesto nas opravljal te funkcije, kako ocenjujemo te povezave in združevanja, razdruževanja ministrstv, pa mislim, da ni treba in jaz osebno tega ne bom komentirala, ker to pravzaprav ni naša stvar, to je stvar tistih, ki bojo o tem odločali. Mogoče samo odgovor glede vprašanja zamenjav
na Ministrstvu za javno upravo, 4 kabinetne zaposlitve, 2 se vračata na prejšnjo delovno mesto, eden na Zavodu za zaposlovanje, eden je šel v pokoj. Glede vprašanja kadrovanja direktorjev direktoratov, jaz v skladu zavezo v koalicijski pogodbi nisem menjala tudi po prevzemu ministerske naloge nobenega direktora direktoratov, smo se združevali zaradi seveda optimizacije našega delovanja. Nisem menjala nobenega načelnika upravne enote. Ste v teh 3 letih mogoče slišali za kakšne nekrivdne zamenjave, pa bi jih mirno lahko, glede na Virantovo spremembo zakona o javnih službencih, v enem letu po nastopu mandata, mene kot ministrice menjala brez krivdnih razlogov. Nihče. In v celoti sem spoštovala vrstni red. Torej, izbira najboljšega preko uradniškega sveta, ki mi je pač ob odhodu kakega izmed načelnikov prišla na mizo v odločanje. In tudi uradniški svet je od prvega dneva te vlade, ne sestavljen iz državnih sekretarjev in generalnih sekretarjev, depolitizirali smo ga v celoti, v uradniškem svetu so sami zunanji strokovnjaki. Torej, politizacija, plenjenje po nastopu funkciji političnih strank, stranke Zares je, kar se tiče, ponovno poudarjam, dela in pristopa na Ministrstvo za javno upravo čista izmišljotina, ker nič od tega pravzaprav ne drži. Šlo je za čisto spoštovanje kompetenc ljudi in nemenjavanje zaradi političnih razlogov. A lahko samo še glede na domestila plače, bo katero 2 predlagala, da potem domestila? Glejte, zakon je zelo jasen. Če se vračaš na prejšnje delovno mesto, imaš čas 3 mesecev. In tem času, to je zdaj avgust, september, oktober, bom jaz zaprosila za prejemanje nadomestila, to pomeni s 1. novembrom začnem svojo odvetniško pisarno. Tu je zakon zelo jasen. Ja, jaz bom seveda tudi najprej treba seveda ugotoviti, ali lahko se pri prejšnjem delodajalcu zaposlim, če seveda bom tudi jaz zato potrebovala nekaj časa, če seveda me bivši delodajalec ne bo želel zaposliti, bom poiskala novo zaposlitev. Tam pa boste zaprosili za nadomestilo. Ja, seveda. Hvala lepa. Mi bomo imeli vse 3 tudi tiskovne konference, ko bomo uradno tudi razrešeni v državnem zboru. Takrat bomo pa seveda predstavile tudi naše dosežke in rezultate na ministrstvu. Hvala lepa. Pa se opravičujemo za malo strah. Ne, lahko bi ostal za pomoč. Ne.